Pozdravljeni v knjigi Kako živeti v obilju so pravzaprav naštete različne tematike, energijske tehnike, metode, pravzaprav tudi znanosti, ki nas pripeljajo do tega, da vidimo, da je pravzaprav ogromno stvari v našem življenju izbira, da najdemo tisto moč za to, da naredimo konkretne korake v svojem življenju. Za mnoge ljudi in ta velik korak v življenju, ki ni korak naprej, ampak je bolj kot ne korak k sebi, naredijo s pomočjo džotiš astrologije. Kajti tisti trenutek, ko smo se rodili, so vladali neki planeti oziroma so imeli neko svojo postavitev. In seveda, da vplivajo na nas, kako da ne bi. Že tako se včasih skoraj da čudim ljudem, ki mislijo, da Luna ne vpliva na nas. Čakajte malo. Luna dviguje in znižuje oceane. Mi smo pa narejeni z vode. Ja, seveda, da bo vplivala na nas. In govorimo o Luni, ki je pravzaprav satelit. Kaj šele vsi ostali drugi planeti? Danes jih boste spoznali. In ne samo to. Med drugim boste spoznali tudi, kakšen imajo zares tisti naš vpliv. In kdo to pregleduje, kdo vam ponudi ta pogled, kdo vam ponudi možnost, da spoznate samega sebe. Poznam žensko, ki v Sloveniji to počne zaradi tega, ker je to njeno življenjsko poslanstvo, ker je to njena misija, ker je bila obdarjena s tistimi sposobnostmi, s tistimi veščinami, naravnimi talenti, ki omogočajo, da pri tem delu blesti. Tina Orov je v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Tudi kmalo že boš imela vse podatke moje celotne družine, ne? In v poglede, ker se mi zdi, da je to nekaj, kar bi vsak odrasel človek moral imeti, da bi lažje razumel sebe in v življenju lažje tudi napredoval. Ja, točno tako. Sam zdaj, jaz to vsakmo povem, ne, ko pride k meni, treba živeti svoje življenje in ne biti v nekih zamerah, v nekih preteklosti. Zdaj, jaz pa tu povem, kako pride do tega, da ne bi ljudje živeli v tej preteklosti. Zdaj, recimo nek škorpion, škorpion, pri njemu je problem, ker on lahko zameri, če mu nekdo nekaj naredi. Ne? Recimo mu prijatelj reče nekaj, kar se on s tem ne strinja in vprašanje, bo tudi čez 3 leta še zmeri tu vedel, verjetno, aha, tiskrat si mi pa to rekel. Ne? Se pravi, nekateri so bolj nagnjeni ja. K temu. In zdaj recimo, jaz vsakmu škorpionu bolj svetujem, glej, tu si ti naredil zaradi sebe in ne zaradi nobenega drugega, kadar ti tu spoznaš, da si ti odgovoren za to, kar se je zgodilo in da ti moraš iti čez tu in pozabiti že, kaj je nekdo rekel, do tiskrat potem bo živel v neki, lahko bo tudi zaradi tega žalosti, ki ga bo tle notr teščalo. Ne bo noben mu povedal, ma verjetno mu ne bo prav. Zato pol jaz tudi svetujem jim, glej, pozabi že tu, če hočeš ti biti srečen, ta trenutek zdaj, moraš iti malo čez svoje prepričanja. Vse včasih je težko, ne? Sam, ko en škorpion tu spozna, da ni dobro se ozirati nazaj in prav lansko leto, celo leto 2016 je bilo za škorpione kar težko, ker so bili tranzitijsko postavljeni, da so lahko živeli v teh nekih negativnih prepričanjih. Zdaj, Unika je pa že dosti naredil na sebi in ko je spoznal, da živi samo zaradi sebe in zaradi nobenega drugega, ko spozna to modrost, če lahko tako rečemo, potem, v bistvu, potem lahko rečemo, da mu džotiš pomaga. In lahko spusti določene stvari iz svojega življenja. Ja. Ljudje zato, da ti dobiš vpogled v njihovo stanje vseh planetov in tako naprej, vseh hiš, ki smo jih zadnjič spoznavali, dajte si pogledati posnetek, če ste ga zamudili na YouTube kanalu Klepet ob kavi. Dejansko, kaj potrebuješ je datum rojstva in točno uro rojstva. In kraj rojstva. In kraj rojstva. In potem se dejansko vse skupaj odpre. In spoznavali sva torej hiše, danes spoznavamo planete. S katerim bova začeli? Ja, kar soncem. Aha, soncem. Ja. Zadnji smo povedali malo hiše, ne, ker vsazga zanima, kako se v kakšni hiši počuti. Danes bomo pa malo od planetov. Sej, tle bi res lahko do... Lahko bi 10 oddaj govorili. Samo od enega planeta, ne, ker je res... široka mitologija odzadi. Zdaj bom jaz povedala ene kratke detajle, tako da bodo ljudje si približili te planete. V glavnem Sonce je ta naš ego, predstavlja očeta v karti, predstavlja, kako bomo mi, ali bomo poslušali druge, ali bomo samo tisto svoje trdili. Ne? Ha, tu sem rekel in konc. Ne?
tu predstavlja v karti. Jaz tudi pol pogledam sonce, če je slabo postavljeno, pol svetujem, kako ga ojačati. Recimo, dobro je, da se gre saj 20 minut na sonce čez dan. Seveda razložim, zakaj. Tu ni zdaj, da bo zdaj sam eden šel na sonce in tu bo tu, ne? Tu je globje. Tu je globje, ja, tu je globje razlaga. Sam, če nekdo pa, se lahko eden samo tu rabi, ne? Da mu poveš, glej, pejdi malo ven, da se bo sprostil. Samo, da sliši, pol se spomni, ok, se res moram iti, sem malo pozabil. Tako da sonce je tisti oče, ne? Arhetip, ego, predstavlja recimo v karti, če je povezan z otroki tudi moški spol, lahko se pol moški spol rodi, pol če pogledamo vnuka in da je sonce glih v tisti hiši, lahko rečemo tudi, da bo ta oseba imela samo enega vnuka in ta, da bo moški spol. To je se res pravi, lahko se vidi vse to? Ja, lahko se vidi, čeprav tu je res, se more več pokazateljev pokriti, ampak lahko se tudi načeloma, čeprav ni napovedovanje, se lahko nakaže. Nakaže? Ja. Wow. Sonce torej, a bo luna naslednja? Luna, ja. Aha. Brez lune ne gre, ne? Tako kot si ti že v uvodu povedala, da je luna pomembna, da oceane premika. Tudi mi v Džotišu smo se res dolgo časa učili, kako je luna pomembna, ker luna je tista, s prepričanimi mi ustvarjamo svojo sodo. Če smo mi negativni, bo razlo negativno in če smo pozitivni, bo bilo pozitivno in avtomatsko bomo tudi obdani z pozitivnimi ljudmi. Zdaj, če je luna poškodovana v karti ali pa če je sama, rečemo mi, ne, ta oseba bo verjetno imela željo biti sama. Čez dan, lahko tudi cel mesec bo hotela biti bolj sama. Bolj samotarska. Ja, jaz pa potem takmu svetujem, glej, zate je prav, da imaš tistih 5 minut na dan, ni pa dobro, da se zapreš za cel mesec, ker potem bo ta negativa še rastla lahko. Introvertiranost, asocialnost. Ja, točno tu, ne. Zdaj recimo, da je še škorpion, tako kot sem prej rekla. In da ima še luno poškodovano, ne, tu je res najslabši položaj v karti, ker luna predstavlja mamo, se lahko tudi potem tle vidi, da je recimo nek ali oseba, da ni imela materinske ljubezni, ali da je z mamo si je tuja, ali tu pogreša in zamjeri mami, ne. Tu se pol vse pogleda in potem iz tle gre pol naprej pogovor, zakaj, ne, ker zdaj, če oseba ni imela mame, verjetno nima te materinske ljubezni in tega čustva ne pozna, se tu ni ona kriva, ne. In potem o tem debatiramo in vidimo potem, zakaj nekdo tako reagira. Se pravi, ti preko poznavanja karte, se pravi, po Džotišu seveda to pogledaš, lahko vidiš, na katere tipke je treba pri človeku pritisniti, zato, da se sprosti tisto, kar se dejansko mora, da spustiš določene stvari oziroma da usmeriš svojo energijo v tisto, kar ti prinaša neko blagostanje, harmonijo, ravnotežje, zdravje in zadovoljstvo. Ja, točno tako. Zdaj recimo 10. v soboto je bil delni mrk in prav je bila delni lunin mrk in glih tu je bilo pomembno za kakšne rake, recimo, ki jim vlada luna. Tisti dan počaki z sklepanjem nekih novih poslov, nekih novih priložnosti. En dan, ne, se komod lahko počaka. Se tu ni za celo leto počakati. Glih sobota je bila, tako da se komod sobota, nedelja se počaka, v ponedeljek pa komod lahko podpišeš pogodbo, ne. Tako da jaz pol tudi tu svetujem, če vidim, da je nekdo pred nekim tako odločitvijo pomembno, da počaki par dni, pa malo res... Lahko naredi veliko razliko. Ja, naj počaka, tako da, ker bi lahko se zgodilo, da bi ta bil malo zamegljen. Kar je meni recimo najbolj zanimivo je in kako potem ponavadi ljudem razložim je jablana. Ne? Jablana rodi jabke, ne? In tiste jabke so dejansko gor. Zdaj pa, če to niso jabke, ki so te pošeč, da so predrobne, da so kisle, a boš šel jabko direktno špricati pa popravljati, a boš dejansko korenine pozdravil. Ja, točno tako. In to pomeni v našem življenju, da se vse skupaj začne energija formirati na neki nesnovni, nefizični ravni, se pravi v energijskem svetu, in vse to, kar mi živimo v fizičnem svetu, kako zgledamo, kako se odločamo, koliko denarja imamo, a imamo poštimano življenje, kar se tiče družine in vse te scene, to so samo rezultati. In ti vidiš v ta energijski svet preko Džotiša in vidiš, kje je nakazan, v kakšno smer, kaj lahko popraviš in to je enostavno fascinantno. Šele pri Soncu in Luni sva, kateri je še tisti planet, ki ga moramo omeniti? Potem je Mars. Mars je ta planet
bolj bojevit. Bojevit, že samo, ko rečeš Mars, se spomniš na... se spomniš na vojno, vojake, na neke pravičnike, ki hočejo pravico imeti. Zdaj, tisti, ki imajo močnega Marsa v karti, so dostkrat so športniki, ker oni se morajo fizično spotiti, da to, v bistvu v tem primeru se ta njihova energija v pozitivno izrazi. Ne? Po drugi strani, če jih pa nekdo rani, pa lahko tudi vrnejo nazaj, ne? Ker ne bodo pustili, da bo zdaj kar, da bo nekdo hodil po njih. Sploh močen Mars. Dosti politikov recimo ima tak dober Mars, dosti športnikov, dosti takih, ki so na kakšnih res pomembnih položajih, ker zato je pomemben ta ogen, ne? Ogen nam pa da poriv za naprej. Mars je spet Mars, če je slabo postavljen, tu je Mars, ko pride v raku, ker tu je ogen in voda skupaj, ne? Voda malo pogasi ogen, je dobro za kakšne terapevte, za ljudi, ki jih bo sigurno zanimljivo, ne bodo imeli, bodo imeli pogum, ampak ta pogum bo zmeri jih malo, kaj pa, če ne bo dobro, ne? Ta občutek, ne? Joj, oni bi šel z glavo skozi, ne? Ogen, ogen, tako je pa v vodi, bo pa se malo stavil prej. In jaz tako mu povem, glej, imaš Marsa malo poškodovan ga, to ni nič narobe, samo kadar boš imel neko ful pomembno odločitev, daj pejdi tako, misli na akcijo, da nisi ležeran, ne? Že samo misel sproži potem reakcijo. Če ti misliš, ne, ali pa da gledaš po televiziji nek šport, kako smo potem vsi mi polni akcije? Kar malo te, ja, kar nas počge in tak Mars rabi, tak poškodovan Mars rabi ta ogen, da se ga počge in potem se bo lažje odločil za naprej. Tako da pol v tej smeri svetujem. Pri Marsu je pomembno, da ni za mir, da res, ker oni lahko gore premikajo, da gre tu pozitivo. In tu spet pol opozorim, da mislijo pozitivno. Mars, katero astrološko znamenje je drugač? Škorpion in oven. Aha, škorpion in oven. Aha. Dvojčkom pa vlada Merkur. Ja, planet komunikacije. Ja. Merkur, meni je zanimiva mitologija od Merkurja, zato ker on je toliko radoveden, da je pol življenja živel kot ženska, pol življenja pa kot moški. Zaradi tega, ker je toliko radoveden, da je mogel videti, kako je v obeh spolih, da je lahko primeril. In zato je, mi smo lahko veseli, kadar nam vlada Merkur ali pa recimo devici in dvojčku, ne, oni ni problem, komunikacija bo tekla stu na uro. Edino, recimo Albert Einstein je imel tako, ne, kadar je Merkur poškodovan, pa lahko pride že do iluzije, ne. Mislim, toliko dela ta um, toliko že melje, da na koncu, kadar je vreča polna, ti ne moraš več nič dati noter. Ne? In potem lahko tudi že si predstavljaš stvari, ki sploh niso realne. Ampak tu res govorim v najslabšem primeru. Vem, občutim to kdaj. Ja. Kot dvojček, seveda. Jupiter, sem slišala, da je planet sreče? Ja, Jupiter predstavlja otroke, planet izobraževanja. Mi v sanskrtu se mu reče guru, že guru beseda pomeni nekdo, ki nas bo učil, ne? Nekdo, ko je moder, ne? Jupiter rad tudi uživa in gre sprijatljiven, rad pa se tudi izobražuje. Jupiter predstavlja tudi partnerja v karti, tako, no. Tak, in spet poškodovan Jupiter mogoče ne bo bil tako ljudem naravnan, bo bolj zase, dobro postavljen pa bo komot lahko nek dober učitelj bil. Dober učitelj, tudi res ona učitelj, kot učitelj, ki uči v šoli, ima sigurno nekje dobrega Jupitra, da sploh ima to željo, ne, učiti nekoga. Ker če ne, ne bi niti želje bilo. In če ni želje, pol ne greš naprej. Absolutno. In to se mi zdi, da je zelo pomembno sploh recimo za ljudi, ki pravzaprav imajo nek šiht, ne, neko službo, ampak ne vejo, kaj bi oni zares radi počeli. Ker so, ne vem, ta želja se jim je mogoče zamazala z strahom pred tem, da ne bi imeli dovolj denarja, da ne bi bilo za položnice in tako naprej. In tem dejansko pomagaš, da najdejo svoje življenjsko poslanstvo. Se pravi, kaj je tisto, kar je tebi namenjeno? Katere naravne talente imaš, katere darove imaš, kateri stvari bi moral recimo slediti, zato da bi prišel do tistega pravega zadovoljstva kot takega. To se mi zdi blazno pomembno. Jupiter, se pravi, pri učiteljih recimo je tako močno izražen.
Recimo, tu je samo eno od vidikov, se potem treba še druge pogledati, kaj je v tranzitu, koliko je oseba stara, tako da pa, več stvari se mora poklopiti. Zdaj govorimo res tako na grobo. Na grobo. Ker če bi šli v detalje, smo potem tle dolgo časa še lahko. Aha, no, ampak še nekaj minut pa vendarle imava, ja. Katerega se bova še dotaknili, katerega planeta? Kaj nam je še ostalo? Vozla sta pomembna pri Jyotišu. Aha, Saturn seveda. Saturn je pa planet, ki največ časa ostane v tranzitu, zato ga tako občutamo. Saturn je planet organizacije, planet, ki rad skrbi za druge, zato je tudi povezan z institucijami, recimo dom za ostarele ali pa kakšna zavetišča za živali. Saturn nam hoče odprto oči, da gremo en korak nazaj, da gremo potem lahko dva koraka naprej. Dozori pa komaj pri 36 letih. Tako da ne moramo mi od nekoga, ki je mlajši, pričakovati, da bo razumel to modrost. Od Saturn je lahko naš velik učitelj, bi lahko temu rekli. Spet Saturn vlada Kozorogu in Vodnarju, njim je seveda bližji ta planet in tudi v Saturnovom obdobju bodo živeli sami sebe, tako da se nimajo kaj bati tega planeta. Kakšnemu Marsu pa recimo niglih prijatelj, ne? Ker je druga energija. On bi šel, ogen, ne? Ta bi pa malo se umiri. Ne? Verjetno poznaš knjigo Veličastni Saturn, ki govori o obdobju Sade Sati, se pravi, če se ne motim, 7 let in pol trplenja in ne vem česa vse, ker dejansko v tvojem življenju vlada Saturn. Ja, Indijci rečejo 7 let žalosti, jaz sem tu preimenovala in rečem 7 let in pol novih priložnosti, da se res ustavamo in pogledamo, ki je za narediti inventura. Spet je tle Saturn v tranzitu, gledamo, kako gre Saturn čez natalno luno in moramo narediti inventuro. Enostavno, če neki odnosi niso dobri, moramo pogledati, kaj se tle zatika. Da lahko napreduješ potem naprej. Ker meni je zanimivo, recimo, jaz, ko sem pred leti zvedla za to informacijo, ne, o Sade Satiju, veš, da me je zanimalo takoj, ne, a sem jaz zdaj o tem ali nisem. In jaz sem bila prepričana. Jaz sem rekla, madam, roko v ogen, jaz sem dala to že čez. Jaz sem imela res groznih 7 let in pol za sabo, takrat veliko izzivov, takih in drugačnih, iskala sem se in sem rekla, lej, za mano je to, ba, zihar je to za mano, ampak sem takrat zvedela, da sem šele dobro leto, šele vstopila v to obdobje Sade Sati in mislim, da se mi zdaj okrog 30. da se mi počasi potem to tudi zaključi. In je zanimivo, predvsem pa, če vzameš potem, da vse, kar pride v tvoje življenje, zato, da te nekaj nauči, zato, da ti nekaj da, zato, da ti nekaj ponudi, da ti odpre pogled, ga dojemaš popolnoma drugače. Predvsem nisi žrtev. Sej tu je, ne? Sej mi ne smemo se počutiti kot žrtve. Je, so situacije, ko so težke, pride zmeri v življenju nekaj, ki je res težko, ampak če smo mi naravnani pozitivno, in če mi sami sebi rečemo, da moramo pozitivno razmišljati in pogledati res, kaj sem se pa zdaj iz te situacije lahko naučil, potem smo v bistvu zmagali in gremo lahko naprej. Vse je težko, ne? Mogoče res eden rabi nekoga, da mu pokaže to svetlo lučko, ampak po drugi strani pa samo tu, no? Ne samo misliti negativno. Ker posod okoli so vsi negativni lahko, če tako pogledamo. Mi smo tisti, ki moramo reči, ne, jaz bom pa šel izven teh okvirjev. Torej, na takšen način lahko ravno preko Jyotiša, torej indijske astrologije, kaj ne, da? Lahko spoznamo samega sebe in vidimo, kje so naše prednosti, kje so naše slabosti, zato da bi se jih bolj zavedali in tudi lažje šli v življenju naprej. Najlepša hvala, Tina Orav, za vse informacije, ki si jih posredovala in moram reči, da je to res ena izmed tistih stvari, ki jih človek pa to moraš narediti, no? Da spoznaš samega sebe in da sploh vidiš, kaj je pravzaprav tisto, kje imaš v življenju izzive, s čim se moraš soočiti, ker mi si včasih, mi smo itak najbolj briljantni v tem, da si mečemo pesek v oči, ne? Nič ne vidim, ne, sej bo, treba se pa vendar ne soočiti. Če kašna informacija na trikadvojnive, klepet ob kavi, pike, si, sicer pa so na voljo tudi naše svetovalke, na nič 2 6200 230. Razmislite in pomislite, kako dobro pravzaprav res poznati sami sebe.
je statistika, ki kaže, da imajo ženske kar precej izzivov na ginekološkem področju. Kaj pravzaprav to ravnovesje pomeni? Kakšna točka je tukaj? Je to točka naše kreativnosti, ustvarjalnosti. Kako bi morale ženske negovati to točko? In zakaj pride na ravnovesja? Kako lahko to ravnovesje tudi vzpostavimo? V točki zdravja v Mariboru se ukvarjajo z različnimi stvarmi. Predvsem pa ljudem pomagajo, da malo popucajo v glavi in v svojem življenju in zaživijo v polnosti, da izkoristijo svoje potenciale. No, Nika, ki je danes v moji družbi, pa nam bo zaupala kaj več o tem, zakaj pride do neravnovesja ravno na tem področju. Živjo! Pozdravljena! Ju, hej! Evo, sva? Sva. Sva? Srečni, zadovoljni in vse, kar je lepo, predvsem pa za zavedanjem, da se tukaj spodaj nahaja en krasen zaklad, ki ga moramo ženske zelo čuvati. Tako. V bistvu gre za točko kreativnosti, izražanja, ker lahko ženske v bistvu delijo oziroma izrazijo to zadovoljstvo, radost in ker se kreirajo v bistvu tudi medsebojni odnosi. Medsebojni odnosi, se tako, pravi ne samo na fizičnem nivoju, ampak tako, tudi na vseh ostalih. Tako. Lih na tej točki se nekje odražajo torej. Dobri ali pa slabi medsebojni odnosi. V točki zdravja imate veliko primerov. Ženske tudi pridejo zaradi ginekoloških težav. Tako. Kaj je največkrat vzrok za neravnovesje na tem predelu? Tukaj dajva najprej izpostaviti, o kakšnih ginekoloških težavah govoriva, da bojo ženske se znale nekje noter poistovetiti. Torej, tukaj gre od nerednih, mogoče bolečih menstruacij, pogosta vnetja nožnice, posledično tudi kakšne težave z zanositvijo, razne ciste na jajčnikih, maternice so zelo pogosti, ali pa tudi sindrom policističnih jajčnikov. Vzrok za te težave lahko opredelimo v bistvu na dva načina. Oziroma dve skupini lahko opredeliva. Torej, na eni strani imamo to žensko kreativnost, ko ženska ne več izraža oziroma jo je strah izražati, vesta svoj potencial. Sebe. Točno tako. Svojih mnenj, svoje želje, potreb in tako naprej, ko tukaj malo nekje zaradi nečesa sama sebe ustavi oziroma zabremza. Na drugi strani pa so v bistvu neka napačna prepričanja in vzorci, ki smo si jih ženske skozi preteklost, skozi od otroštva naprej skreirale in kažejo v bistvu na to nek slab odnos z predvsem moško energijo, z moškimi. Tako. Torej, mogoče smo celo skozi našo preteklost potlačile neka negativna čustva, ki lahko danes povzročajo oziroma so ustvarili blokado na teh ginekoloških organih in nam predstavljajo neke težave. Ker moški so nas dolj tolkali. Ja, ali so tu kakšne zamere, obsojanja, žalost. Nekje smo v bistvu se podredile oziroma dale to ženskost na stran in je prevladala moška energija. Ja, veliko je zdaj možačih ženskih. Ja, ampak tudi moški so se pa malo po ženščili. Ampak ok, postiva to. Recimo, če bojo ljudje zdaj rekli, ja, pa ona zdaj govori, da imaš ginekološke težave zaradi tega, ker ne izražaš svoje kreativnosti in ženskosti. Zelo pomembno je tukaj se zavedati dejstva. Živimo v času, ko je tehnologija, kar se medicine tiče, najbolj razvita. Imamo izjemne specialiste. Nikoli ni bilo upravljeni toliko študij, toliko raziskav. Medicina ni bila nikoli bolj napredna, kot je danes. Tako je. Imamo pa vse več ginekoloških težav. Vedno več. In vse več žensk ima s tem težave. In tukaj je dejansko odgovor, ja, je odgovor, v tem je odgovor, da se mogoče ne sprejemamo kot take. Pozabimo ravno na to točko znotraj nas, ki izvira. Opredeljujemo se vedno na faktorje izven nas, pozabimo pa ravno na ta tudi neka prepričanja in vzorce, ki pa smo jih skreirale same in ker torej imamo me možnost neke izbire in pa spreminjanja. Slišala sem, kar se menstruacije tiče recimo, da imajo kakšne punce že v osnovni šoli, srednji šoli, da imajo tako močne menstruacije, tako boleče, da dejansko skup padajo, padajo nezavest in je do tako močne
protibolečinske tablete, mislim, to ni rešitev? Ne. Ne, ne? Definitivno ne, ja. Je zaskrbljujoč ta podatek, koliko žensk se v bistvu sooča z ali nerednimi menstruacijami ali pa na drugi strani z zelo bolečimi menstruacijami. In ravno tukaj smo z tem namenom, ker sem tudi jaz se soočala z vsemi temi težavami, pri točki zdravja oblikovali te individualne in mentor programe, skozi katerimi v bistvu smo razvili vaje in procese, na kak način si lahko ženske torej same pomagamo. A zelo boleče menstruacije si imela kako? Najprej zelo neredne, ko so pa te se uredile? Uredile, so pa bile zelo boleče, tako. Aha. Ampak pri meni je v bistvu bila odzadej diagnoza sindrom policističnih jajčnikov. Oho. Kako si se soočila s tem v bistvu? To si pri ginekologu seveda zvedla na pregledu. Ja, tako. V bistvu ravno zaradi tega, ker sem imela neredne menstruacije, si je potem so v bistvu postavili to diagnozo na podlagi upravljenega ultrazvoka. Moram priznati, da je to obdobje bilo res zelo težko. V veliki točki si v bistvu v neki negotovosti, nejasnosti, kaj sploh se bo v tvoji prihodnosti dogajalo, sploh na tem področju kreiranja svoje družine. Obstaja veliko študij, veliko dokumentarcev, strokovnih člankov z tega področja, ampak vsakeč imaš tisoč eno vprašanje v bistvu zdraven. Torej, ali bom sploh kdaj lahko mama, ali bom v bistvu uresničila tiste otroške sanje postati mama, ali bo vas v bistvu s partnerjem tudi dovolj trdna, bo najina zveza dovolj močna, da bova šla skozi vse te procese skupaj, vse to, kar ti nekako obljubljajo, ne. Ampak na koncu vidiš, da je vse odvisno od tebe same. To pa lahko danes povem zato, ker sem ponosna srečka nosečka v 11. tednu nosečnosti. Jej! Tako da. Bravo, čest! Že to v teh časi. Ja, tako da ženske kar pogumno naprej. Ni, ni strahov. Čekaj, ni bilo, se pravi, je bilo načrtovano? Je bilo načrtovano. Je bilo načrtovano. In imela si sindrom policističnih jajčnikov in boleče menstruacije in vse, ampak si šla čez vse te stvari. Tu moram predvsem poudariti, da je pomembno, ne da, ok, danes se odločim, da bom pa začela s partnerjem delati na družini in mora biti vse drugače. Torej, ženske se moramo zavedati, da smo, ne vem, 15, 20, ne vem, 25 let živele po nekih napačnih prepričanjih in vzorcih. In je res potrebno v bistvu se celostno začeti spreminjati. Torej, ne se osredotočiti samo na postavljeno diagnozo, ampak narediti en korak nazaj, en korak vase pogledati in poiskati tisto jedro oziroma vzrok, odkot vse to skupaj izvira. Evo, srečka na srečka. O, hvala. In šla če si čez vse te faze, vse te procese, tako ste tudi v bistvu oblikovali program v točki zdravja v Mariboru in prišla do osvoboditve od vsega tega. Ste se dolg matrala, trudila za nositev? Ne. Aha. Takoj, kak sma v bistvu začela planirati družino, tako sma tudi zagledala tisti plusek. Sma še bila sama presenečena na tem. Da je to hitro. Ker vseeno, nekje znotraj mene je bil nek strah vseeno še prisoten, glede na postavljeno diagnozo. Čeprav sem že v bistvu več kot leto dni imela normalno redno menstruacijo in brez bolečin in vsega, ampak nekje znotraj tebe vseeno obstaja nek strah. Absolutno. Ampak je šlo vse po planih. Jaz sem imela en spontani splav pred leti in ja, mislim, vsekakor se mi zdi, da se bo pojavil nek strah. Mislim, da še nisem tega čist spucala v glavi, tega strahu, ne? Ko bom naslednjič noseča, ko bom prišla do tistega tedna, ko se je spontani splav zgodil, da bom povsem mirna, ne? Verjetno bom, ne vem, ne? In ravno zaradi tega me zanima, kako to zgleda recimo pri vas, te programe, ki jih imate dejansko za ženske. Ja, tukaj je v bistvu potrebno poudariti, da je najprej potrebno predelati vso tole preteklost. Torej, so tudi ženske, ki so imele mogoče podobno situacijo oziroma izkušnjo kot ti in obstaja nek strah. Torej, skozi razne vaje in procese s terapeutom predelamo to preteklost, poiščemo te vzorce oziroma te strahove. Torej, mogoče tudi žensko strah, torej postati mama, imeti otroka. In v bistvu potrebno to vse raziskati in poiskati, odkot to izvira.
odkot iz katerega dela, mogoče že v otroštvu smo si to nekje podzavest zasidrale. Potem v naslednjih korakih pa je potrebno seveda sprejeti, odpustiti sebi, odpustiti ljudem oziroma kakšnemu moškemu, ki nas je prizadel v življenju. In potem seveda najbolj pomembni koraki so pa potem, ko delamo tudi na mentor programu, da dejansko v praksi nekaj spremenimo. Da torej spremenimo ta prepričanja vzorce in da dejansko ženske spodbudimo, ne vem, ali to kreativnost, če je na tem težava, ali pa potem tele vzorce in dejansko drugače zaživimo. Katera prepričanja so recimo tebe malo mogoče omejevala oziroma katera prepričanja si mogla spremeniti? Prepričanja predvsem glede te moške energije. Nek strah se je pojavljal v prisotnosti moških, ravno tukaj, kdo je torej avtoriteta, kdo je v podrejenem položaju, izražanja sebe, svojega mnenja, ta točka kreativnosti je pri meni mogoče predstavljala nek izziv. Ker recimo veliko žensk vidim, ki delujejo svojo moško energijo, kar pomeni, da povsem ne izkoriščajo svojega potencijala. Tu pa potem lahko nastanejo tudi neke druge težave, ki v bistvu ne izražajo te ženskosti, ampak so se v bistvu skrile za moško energijo. Želijo za to moško energijo priti navzven in se v bistvu bojijo, da ko bojo pa preveč čustvene, ko bojo to žensko si izrazile, pa ne bodo več mogoče tako uspešne na nekem področju, kot pa so lahko sedaj, ko delujejo v bistvu kot en moški. Ampak to so kolektivne prepričanja recimo, ne? Ja, ja. Da moški zaslužijo več, da so glava družine in vse te stvari. Jaz mislim, da če ženska v svoji ženski energiji, niti moški ne želi, da se mu podredi, ker ona je itak v ženski svoji energiji, on je pa v svoji moški energiji. Tako je. Tukaj dosti krat v bistvu pride do teh vzorcev že iz naše družine, v kateri kakšen odnos sta torej imela tudi starša. Kakšen odnos sta imela oče in mama kot mož in žena in kaj smo potem tudi v bistvu me prevzele. Dejansko je to najbolj zanimivo in zaradi tega mi je vaša točka zdravja tako zelo všeč, ker greste pogledati, kaj je zadej. In to je dejansko tisto vzročno, holističen pogled. Tako. Na vse to dejansko, kaj se dogaja. Celosten pogled, ker vsak zakaj ima svoj zato. Mi se včasih ne zavedamo, da vse naše bolezni, ki jih imamo, vse to, kar dejansko danes smo, vsi odnosi, ki jih imamo, je rezultat. Ja. Je rezultat, samo rezultat je. Se pravi, kaj je zadaj, kaj se je prej zgodilo, na kakšen način se je zgodilo, to je dejansko tisto in s tem se v točki zdravja ukvarjate. In zato mi je to ta prava pot, no? Tako, jaz sem živi dokaz za to. Ja, prav res, prav res. Da smo izhajali sebe. Ja, lej, res, res sem vesela. Še ena stvar bi tukaj recimo omenila, ko sva govorila o ženski in o moški energiji in sicer pomen te polarnosti. Prijateljica mi zadnjič govori, kako s partnerjem nimate želje po spolnem odnosu, oba imate pa zelo stresno službo. Ona v svoji službi zaradi narave, tega dela ali ne vem kakorkoli, uporablja bolj svojo moško energijo. Njen partner prav tako. Oba dva prijata domov v moški energiji. Ni iskre, ker ti rabiš moško in žensko energijo, da pride do iskre, da pride do neke pač polarnosti, ne? Ja, tako je. Ravno tukaj v bistvu nastajajo ti konflikti, kar smo že prej govorile, ne? Torej, tale tvoja prijateljica torej v bistvu mora narediti en korak nazaj in se v bistvu pogledati, zakaj ima potrebo po delovanju v bistvu za to moško energijo. Kje oziroma odkot izhaja že ta vzorec in šele potem lahko to v bistvu spremeni oziroma začne spreminjati, se ne spremeniš iz danes na jutri, ne. Je spet potrebno en proces, ampak vemo pa, na čem moramo torej delati oziroma kaj moramo točno spreminjati. Zadnjič na vikendu za dušo je bila ena ženska in sem ji zaupala eno izmed svojih največjih zmag, mojih zmag, in sicer to, da si dovoliš biti ranljiv kot ženska. Tako. Wow. Ja. Kdo bi si mislil, da je toliko moči v tem, da si dovoliš biti ranljiv? Ne žrtev. Žrtev išče pozornost, ker je pozornost zamenjala za ljubezen. Ampak biti ranljiv. Ravno tukaj je, ker mogoče ravno zatem, ko smo ženske želele prodreti v to moškost, da smo me enakopravne in vse skupaj,
smo si tudi eno krinko oziroma masko naredile, da pa ne smemo biti meranljive, da ne smemo pokazati čustev, da ne smemo izraziti vseh teh naših težav oziroma potreb, te naše ženskosti in kreativnosti. In to smo mogoče naredile zatem en korak nazaj, kar je potrebno spet zbuditi v nas, da si upamo to pokazati. Tale program oziroma to mentorstvo tudi za vse ženske, ki imajo takšne izzive v življenju, koliko časa to traja? Individualni program se začne, je najprej ena prva točka, ki jo obdelamo, torej to poteka 2 dni. Potem mentor program pa se srečujemo kar 2 meseca skupaj, nekje 8 terminov, tako da res gremo od začetka pa do konca skupaj v ves ta proces spreminjanja, ker hitro pridejo zraven novi izzivi. In vesolje kar daje nove preizkušnje, da vidimo, koliko smo pripravljene dejansko določene stvari spremeniti. A veš kaj, včeraj sem prebrala eno misel, en stavek, ki mi je dala zelo misliti. Po eni strani je zelo arogantna, po drugi strani pa se mi zdi, da je toliko resnice v tem, da wow, ne? In sicer, če ima človek velik problem, to pomeni, da je enostavno še premajhen človek. Ja, bo kar držalo, ne? Vedno dobimo preizkušnje, ki smo jih v bistvu pripravljeni oziroma zmožni obdelati in tudi se iz tega nekaj naučiti in spremeniti dejansko. In je res zanimivo, recimo, ne moreš dobiti ideje v svoje življenje, ki je ne bi mogel zrealizirati in ne moreš dobiti tako velikega problema, ki ga ne bi bil sposoben. Tako da ženske, ki se srečujejo s temi težavami kar pogumno naprej, v bistvu smo me same tiste, ki smo si jih na nek način pridelali in imamo tudi vso moč, da se s tem soočimo in potem spremenimo in gremo pozitivno naprej. Eden od procesov točki zdravja je absolutno sprejemanje odgovornosti, ne? Ja, sprejemanje, tako. Sprejemanje preteklosti, sedanjosti, odgovornosti in soočanje z prihodnostjo. Ker recimo žrtve, tiste, ki igrajo dejansko to vlogo žrtev, so tiste, ki uporabljajo najpogosteje 3 orodja in sicer upravičevanje, obtoževanje in pritoževanje. Ne? To so v bistvu najlažji 3 koraki, ki jih lahko naredimo. Ne? Najlažje? Ampak v bistvu potem tudi nič ne spremenimo oziroma ostanemo na tisti točki, na kateri se nahajamo in z enakimi tudi težavami. Zanimivo. Lahko pa se spremenimo, lahko pa beremo to drugo pot, druge korake in na koncu so tudi rezultati dejansko vidni in pridemo do tega cilja, ki si ga želimo. Je ta korak, recimo, ki je pravzaprav zelo lahek, ampak odločitev je tista, ki te popelje tja. Ki je najtežja. Ta začetni korak je najtežji. Ta prvi korak je najtežji, da se dejansko odločiš. Verjetno zaradi tega, ker se moraš... Da si v bistvu tudi priznaš, ne? Ja, ker se soočiš s tem. Rečeš si, recimo, ne vem, jaz takrat, ko sem imela spontanje splav, jaz vem, da sem imela takrat misel vse, oziroma prepričanje, jaz pa zdaj nisem dovolj dobra ženska, ker več kot očitno tega ne zmorem. Ne? Ja. In je zanimivo in jaz o tem zelo odkrito govorim, vedno sem, tudi svojim prijateljicam. In zanimivo je mi je, da v kateremkoli krogu žensk sem se dejansko gibala, vse so mi rekle, tudi jaz sem ga imela, ali pa poznam, ne vem, moja mama, prijateljica, ne vem, druga. Tega je ogromno! Ženske moramo v bistvu tukaj samo sebe odpreti in v bistvu že s tem bomo ogromno dali oziroma ogromno lahko pomagali okrog, ker je res ogromno ženski ima teh težav, ampak mislimo, vsaka misli pa, da je edina, ne, to. Ja, ja, da je edina in da je sama in da je samo ona, nenavadna in čudna. Da smo samo jaz sem tako grozna, ne. Nika, iskrene čestitke še enkrat tebi in partnerjo. Lepo, lepo bodita in uživaj v tem času. Se ti vidi, veš, kar žariš. Ja. Hvala, hvala. Lepa, Nika. Hvala. Takole, danes smo veliko govorili o tem, kako mora ženska ostati v svoji ženski energiji, moški v svoji moški in veste, kaj zelo, zelo pomaga, da se ženska druži z ženskami tudi in moške pustite v njihovo moško družbo. Naj bo dec, ve pa bodite tiste ta prave ženske in potem, ko boste prišli skupaj, bo taka polarnost, da se bo vse samo od sebe razvilo. Še kakšna informacija na www.klepetobkavi.si, sicer so nam na voljo naše svetovalke, vam seveda, in sicer na nič 2 6 200 230. Naj vam bo svetlep.
Nežno pozdravljeni. Povem vam, kaj je najlepše darilo na tem svetu, ki si ga lahko podarite sami sebi, zato, da boste zdravi, zadovoljni in da boste navdušili tudi ostale. O čem govorim? Govorim o posebni kulinarični delavnici, ki jo pripravljamo na žalost za omejeno število oseb, samo 20 jih vzamemo. In tale kulinarična delavnica bo odprla oči gurmanom in vsem tistim mogoče v vaši družini, ki mislijo, da je zdrava hrana neokusna oziroma, da je sama priprava zdrave hrane en tak dolgotrajen postopek in da to moraš biti ne vem koliko časa potem dejansko v kuhini. 15.3. ob 18. uri se s tistimi, ki se boste seveda predhodno prijavili, dobimo v Ljubljani, v centru Eko 365 in tam bomo preživeli ene 2 uri pa pol, 2 do 3 ure z izjemno kuharico, ki je napisala že 4 knjige, in je vir, neusahljiv vir takih izjemnih receptov, preprostih in med drugim nas bo naučila tudi, kako naresti zdravo torto in to tako zelo zdravo in tako zelo okusno, da bodo vaši člani družine, ko boste naredili tole za veliko noč, bodo usupnili. Kajti kmalo potem bo ravno velika noč in kaj vas bomo naučili, pravzaprav Mateja Tera Adriani, tega, da lahko narediš pojedino, ki je mnogo bolj zdrava in res fina za vse, kar bodo pa verjetno ljudje videli potem, ne, čez kakšno uro, dve, pa naslednji dni, ka ne bo tukaj teže v želodcu. Ja. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Je to res najlepše darilo, da se človek nauči kuhati na zdrav način, pa tak, človeku in planetu prijazen? Jaz mislim, da ja, sploh kar se tiče sladic, ker jaz zadnje čase sladice delam brez dodanega sladkorja, ampak so vseeno sladke, pač ene trike uporabljam, ki niso tako zelo težki za osvojiti in naredimo na delavnicah zelo dobre sladice in bomo tudi na delavnici naredili prav velikonočno potico, lešnikovo, brez dodanega sladkorja, da ljudje ne bojo imeli potem težo v želodcu, kaj ponavad imajo, po vsem tistem cukru. Ja, in grozno se počutijo in ne samo, da se počutiš napihnjenega, ampak se mi zdi, da tudi kar, ne, tak utrujen si in ja. Vpliva dejansko na vse ostale stvari. Ja, ja, ja. Na delavnici 18.3. smo torej rekli, 20 jih vzamemo torej, pa ne bomo samo o sladicah in o tem, kako narediti bolj zdrave sladice z naravnim sladkorjem oziroma brez dodanega sladkorja, ampak tudi kakšne ostale stvari, ne? V bistvu se bomo lotili pražitaric. Recimo pripravili bomo kvinojo, ker ljudje v bistvu ne poznajo, je pa izredno proteinsko živilo, hranljivo, ima veliko vitaminov, mineralov. Potem bomo delali tudi recimo kamut, kamutovo pojelo, proso recimo, take stvari. No? Bi lahko rekla, da je ta delavnica namenjena tudi za gurmane? Ja, definitivno. Aha. Definitivno. Ljudje rečejo, pa ja, pa sej bi rada, ne, pa sem si za nov let rekla, da bom malo shujšala, pa sem zdaj vsak dan hujša, ne, ni nič iz tega, ja, pa sej bi, pa ne vem, predvsem pa ta, ne vem kako, stereotip, ne, da zdrava hrana ni dobra. Ja. To se mi zdi, ne, da je tisto, kar se absolutno podre na tej delavnici. To se absolutno podre, zato ker znamo pripravljati ogromno stvari iz zdravih sestavin, da so potem dobre in da so tudi gurmanske. Evo, največja investicija, ki jo lahko torej naredite vase, ker večina ljudi dejansko s svojimi kuharskimi sposobnostmi ostane tisto, kar so se naučili od domačih, to je to, naprej pa nekako ne naredijo koraka in vse to se boste dejansko naučili na kulinarični delavnici, kjer se boste naučili pripravljati zdravo hrano in veliko z veliko veselja, radosti in vsega ostalega. Hrano bo tam, vse bo tam, vi samo pridete, okay, za zapisati lahko imajo sabo, ne? Ja, sicer bo itak dobili skript, ampak ponovaci tudi ljudje zapišejo, ker sprašujejo tudi, ne. Aha, se pravi, skripte tudi dobijo? Ja, ja. Odlično. Vzamemo jih samo 20,
Veste, da so naši dogodki in tudi potovanja ponovadi razprodani, tako da pohitite. Nič 2 6200 230 je telefonska številka, če vas zanima več informacij. Sicer pa leto najdete tudi na www.klepetobkavi.si. Omenila si kvinojo. Ja. Sama sem kvinojo spoznala v Peruju. Uh-huh. In ugotovila, recimo, oni niso jedli sploh svetniki tam, pa tudi vojščaki in tako naprej. Oni recimo mleka in mlečnih izdelkov sploh niso imeli. Uh-huh. Vsake tuk časa so kakšnega hrčka pojedali, pač tako je bilo, ne. In ko sem spraševala, kako so recimo ohranjali, ne, pripravljenost pa vse te stvari, je bil odgovor ravno kvinoja. Ja. Kvinoja je zelo, zelo, bom rekla, tudi jaz tudi veliko športam, ne, in vedno pravi, ja, če športaš, sploh če laufaš, ne, rabiš vzdržljivost, rabiš ogljikove hidrate, rabiš proteine, rabiš maščobe in tako dalje. In proteinsko živilo je kvinoa je super za to. Ne. Odlično, se blazno veselim. Samo še tole me zanima, je delavnica primerna torej za vse, ki bi želeli narediti naslednji korak v življenju, kar se tiče, da se naučijo v praksi pripravljati bolj zdravo hrano, uporabljali pa pravzaprav ne bova mlečnih izdelkov, pa tudi jajc nekaj, ne da? Ne, nič od tega. Nič od tega? Ne. To pa je velik izziv. Je, sem so recimo sladice ali pa slane jedi ful dobre. Uh-huh. Ljudje niti ne pogruntajo, ne? Če jim ne poveš. Če jim ne poveš? Ja. Zanimivo, boste lahko malce pretentali vaše domače, kajti ja, za uvinkom so ti velikonočni prazniki in zanima me mogoče, če nam lahko zaupaš nekaj besed o hranljivosti, o večji hranljivosti recimo teh izdelkov, ki jih pripravljamo doma. Prvo kot prvo tis, kar pripravimo sami doma, je že v osnovi boljše, kot če gremo dejansko v restauracijo. Druga stvar pa, katera živila uporabljamo, postopke oziroma kako to naredimo. Zdaj, če pogledamo tebe, recimo, jaz vem, da ti že počasi Abraham poje pod oknico, ne? Je že zapel, ja. In ti je že zapel, pravzaprav, ja, ja. Ne? In izgledaš fantastično, res Hvala. Fantastično. In temu se lahko dejansko v veliki meri zahvališ ravno v prehrani, ne? Ja. Tako, če bi govorila o prehranski piramidi, ne, ko danes vsi to govorijo, jaz pa to drugim priporočam ogromno sade in zelenjave. To je tista baza. Uh-huh. Se pravi, zelenjava je baza, potem pa žitarce, stročence, ta živila, recimo čičerka, kvinoja, proso, uh-huh. vsa ta stara žitarca, ajda, recimo, ne. Uh-huh. Potem sadje, olja v manjši meri. Če tisti pa, ko jejo recimo meso, jaz ga sicer ne jem, pa to tako, ko so včasih jedli. Zelo rezervirano, se pravi, včasih jedli meso enkrat na teden. Ne. Mm-hmm. In sladkorje pa, oziroma govorimo o belem sladkorju tudi v naravnih sladilih, pa rajš ne, če pa že, pa zelo, zelo redko, pa čist tam na vrh pri špički, bom rekla. Ne? Aha, okay. Ja. Danes bomo pripravili tudi neke kroglice, sem ja, slišala? Sladke. Ok, sladke kroglice. Jaz predlagam, da kar greva. Uh-huh. In da boste lahko videli v praksi, kako bo to zgledalo dejansko na sami kulinarični delavnici. Bojo ljudje tudi kaj sodelovali lahko zraven? Na mojih delavnicah vse sami pripravljajo, zato ker nastane problem. Če jaz pripravim, jaz to na hitro naredim, potem pa pridejo domov in hočejo narediti in ne vejo, kako. In potem dobimo maile in telefonske klice, kako si pa to naredila, pa kaj je s tem, pa zakaj je to, pa zakaj mi to ni ratalo. Tako da vsi pripravljajo na delavnici. Vedno je, sta dva ali pa eden. Počasi se dela, tudi če se napake naredijo, vse na napakah se učimo. Ne? Mm-hmm, točno to. In fajn je, da čim več napak naredijo, ker to pomeni, da bojo potem zihar dobro naredili. Ne? Ja, ker napake se da popraviti, vedno. Odlično, mi bomo poskrbeli, da bo prostor prijeten, da bo sestavin dovolj za vse. Mateja bo poskrbela za to, da vam bo podala ta pravo znanje, da boste dobili skripte in vse ostalo, ampak kot smo rekli, vzamemo jih samo 20, tako da vam priporočam, da hitro rezervirate svoje mesto in se naučite naresti zdrave pojedine. Zdaj le pa tukaj, kaj bodo to kroglice, kašne? To bodo v bistvu presne kroglice, tako kot sem obljubila, brez sladkorja, namesto sladkorja bomo uporabljali datle. Uh-huh. Tle imam zmiksane datle, v bistvu z vodo, sem jih zmiksala in sem naredila neko datlevo pasto.
Načeloma pa se lahko lotimo, to so zmleta sončnična semena. Se pravi sončnična semena, nobenega cukra ne bova dodale, pa bomo videli, koliko bo zdaj to sladko, ne? O ja, kar bo. Bo. Kar bo. Se pravi, vsi tisti triki, ki jih uporabljaš ti kot izjemna kulinarična ustvarjalka in koliko knjig si že izdala? 4, ne? 4, ja. Potem bom dodala lanena semena, zmleta tudi. Lanena semena, kot vemo, imajo ogromno omega-3 maščobna in so ful dobra, tako da jaz vedno dodajam te stvari. Jaz nikoli ne uporabljam oreškov, ker ko smo v prejšnji vdaji govorile, da oreške se ful težko kombinirajo. Ne? Zato jaz vedno uporabljam tudi za presne stvari, za presne podlage. To bi lahko bila tudi presna podlaga, recimo za presno torto. Vedno uporabljam semena. Nikoli oreščke. Ne? Ok, razumem. Zdaj razumem, zakaj. Ker najlažje je dati mandle, pa datle, pa ja. Si že tam, ne? Ja. Ok, to sem jaz delala do zdaj. Zdaj vidim, ok, v redu, se pravi semena. In tudi izjemno hranljiva so, kakor smo rekli, bogata z vsemi temi kvalitetnimi maščobami. Ja. Sicer pa naši gledalci imajo, opala, tukaj je napisan tudi recept, tako da bodo lahko pripravili sami doma, oziroma kaj podobnega. Potico bomo pripravljali, ne? Ja, na delavnici bomo pripravljali potico, ja. Odlično. To se zdaj dobro premeša, da nastane taka homogena zmes, ne? Ja, da ni več grudic, ker moram še eno stvar povedati. Te stvari lahko tudi v blenderu zmiksajo, ne? Ni treba, lahko tudi v kavnem mlinčku, ampak jaz to vse vržem v blender in je v bistvu v pol minute vse. Narejeno. To zmiksano, ja. Tako da najprej navagam, vržem v blender in to je to. Okay. Potem bom dala malo kakava. Vse recept mislim, da imajo itak gor, tako, ja. Tako, ja. Tako. Presni kakav, ne? Ja. Pa to dobro premešamo. Se jaz tudi lahko kaj pomagam, veš? Ja, ampak vse to je zelo hitro. Sam vidim, da je to preprosto. Cimet? Obožujem cimet. Pa se bo lahko v bistvu igraje z začimbami, ne? Jaz bom dala cimet, lahko bi dodali tudi recimo klinčke, pa ne vem, aromo grenkega mandla, karkoli od začimb. Jaz bom dala zdajle, sem dala pač cimet, pa limonino aromo. Ko naredi tako malo... Lahko bi dal limono, pa če bi dal, pa ne bi bilo v redu? Tudi. Tudi. Ampak to je bolj koncentrirano in pride bolj do izraza, recimo, ne? Ok. Čist malo sva dali, o, super. Ja, ker je zelo koncentrirano. Ampak voham, vsem ne voham dejansko, ne? Ja. Zdaj bom pa kar datle v pasto not stresla. Datli so pri sladicah, sploh takih, ker se ne doda drugega sladkorja, nepogrešljivi, ne? Ja, ali pa rozine, ali pa jaz veliko uporabljam vso suho sadje, tudi recimo suhe jabolke, suhe hruške. Marelce sem slišala, da so blazno, blazno fajn. Tudi bi šlo, ja. Ok. Zdaj bom pa jaz počas imela take pacaste roke. Se pravi, se me pol ne boš več dotikala? Ne. dodala bom še malo kokosa? Kokosa, ampak to je nastrgan kokos, ker vedno me ljudje sprašujejo razlika med kokosovo moko pa tem kokosom. Temu sicer v trgovini pravijo recimo kokosovo moko, ampak to so kokosovi kosmiči bolj, kaj bi rekla, kaj je druzga. Ne? Tako da eno žlico recimo, takole. Okay. Aha. Takole, zdaj se pa lahko začnejo kroglice delati. Aha, tle se bojo kroglice povaljale. Ja, zdaj pa lahko se povaljajo tudi, jaz imam s sabo tudi recimo mlet sezam. Wow, to pa še nisem probala. Ja, tisti, ki imajo okus sezama radi. O, kako je pridišal, a to od sezama? Jaz mislim, da ja. Wow, nora aroma. Ena varianta bi bila pa tudi recimo, da damo recimo mak noter. Aha, mak. Ja, mlet mak recimo, ne. Evo, to je zdaj taka pacasta masa, jaz bom dodala še malo kokosa. Koliko hiter, ne, to bo zdaj dejansko konc. To bo, tako, sem da dodam še malo, pa bo čisto redo.
pa se pa naredijo, zdaj pa odvisno od datlov. Ne. Datli so včasih bolj, bolj trdi ali pa bolj mehki. In pol je treba glede na to še malo dodati. Ker jaz sem take stvari, ko sem bila mehna, sem delala iz keksov, pa keksi so se zmleli, ne? Pa take, pa take, pa take stvari. Evo, prva kroglica bo počas petih. Tak velika bo. Ja, taka bomba. Ok. Takole. In to zdaj je taka ne pregrešna, oziroma ni tašnega greha pri tejle kroglici. Ne, zato ker so sem naravne snovi. Aha. Čisto redo je. Čisto redo je, se ja, pravi, ja. Se ne bojo ljudje zredili po eni taki v tem smislu, da zdaj pa je človek ne bi smel. Ne, sem, se veš, vedno treba imeti zmernost, ne. Zmernost. Vedno treba imeti zmernost. Če bi jih pojedel 20, pol je to malo preveč. Ne? Malo preveč, ampak evo, evo tole bom pa provala, tele še nisem. Lahko kar probam, ne? Ja, seveda. Dobar tek. Dvestih ne smem, ok. Pa pa 10. Lahko, ja. Kako je to dober? Nobenega olja niso dali noter. Ne. Nobene kokosove maščobe. Ne. Nič, dejansko so to sama semena, pa datlova. Noro. Pa ko se da v hladilnik, se še malo bolj strdi. Zato so zdaj bolj mehka, ne. Lahko pa dodamo še malo recimo semen, da bojo bolj kompaktne, ne. Ampak načelno v hladilniku se to strdi. Neverjetno. Pa koliko sva rabila? 5 minut? Ja, jaz sem doma sicer še vse zmiksala, ker enih 5-10 minut, pa to je to. To je tako, na hiter. Če gosti pridejo, imaš v 5-10 minutah sladico. To je naro. To je naro. Evo, dajmo še enkrat pogledati datum. Prav naro vse prije, tukaj je fajn. 15. marec. In to je za ovinkom pol, potem tudi praznikom, tako da se boste lahko prijavili. Kaj je sploh rabil zdaj zraven? Nič. Nič. Prazne želodce, pa predpasnike, pa dobro volo. Aha, evo, predpasnik pa lahko prinesete zraven, pa veliko dobre volje, pa prazen želodec, ne, ste slišali tudi to. Se pravi, se bomo tudi najedeli. Ja, ja, absolutno. Na mojih delavnicah se vsi najejo. Fino. Evo, vidimo se torej, kot smo rekli, tega in tega datuma, samo 20-ih sprejmemo, tako da bo vsak lahko imel priložnost in možnost, da odnese iz te kulinarične delavnice. Največ ob 6 uri, 2-3 ure bo zadeva trajala, tako da si rezervirajte in vzamite čas. Sicer pa predhodna prijava je obvezna, nič 6200-230 pa je tista ta prava telefonska številka. Zdaj bom še to. Ja, dober tek. Hvala. Malo, ne moram reči. Kako pa nisva dali nič? Nič nisva dali maščobe, to mi ni jasno. Vse ni potrebe, zato ker so že sama semena masna, ne? Točno, točno. So že olje v bistvu noter v semenih, ne? In to je najbolj naraven način, da se v bistvu semena zmiksa in na ta način užije maščobo. Ker ne moram reči, ne? Presna torta, tole bi bila osnova, ne? Ja, s tem, da bi mogla osnova malo bolj trdo narediti. Da bi mogla dati, sicer jaz v presnu ne dajem kokos, da bi mogla dati malo več, recimo, semen, ne? Semen, pa bi bilo to to? Ja, ja, pa je to to. Super, odlično. Evo, še kakšna informacija, tudi tale recept, najdete na www.klepetobkavi.si. Vsi tisti, ki pa nimate dostopa do interneta, brez skrbi, ne ignoriramo vas, kot smo rekli, torej nič 6200-230 ta prava telefonska številka. In glejte, pri hrani se vse skupaj začne, sami veste, kaj pravi Hipokrat, oziroma kaj je rekel, kaj je napisal. Hrana naj bo naše zdravilo in naše zdravilo naj bo hrana. Če pa takole dober diši in je tako zelo okusna, pol je pa to en sam velik užitek. In naj zdrava kuhinja postane gurmanski užitek tudi za vas, ravno zaradi tega prirejamo tudi kulinarično delavnico, da boste videli, kako preprosto in kako zelo dobro je. Jaz bom imela 2 dni prej post.